V gledališču Park v Murski Soboti je dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota, ob izteku šolskega leta pripravil sprejem za učenke in učence osnovnih šol, ki so osnovnošolsko izobraževanje vseh 9 razredov končali z odliko. Prav tako je tako imenovane županove petice podelil učenkam in učencem glasbene šole Murska Sobota, ki so 6-letno izobraževanje končali z odličnim uspehom. Tako so v mestni občini Murska Sobota ohranili tradicijo tovrstnega dogodka ter ga kljub veliki preizkušnji te generacije uspešno izvedli. Učenke, učence, njihove učitelje, ravnatelje šol ter starše nagovorila Vida Lukač, vodja kabineta župana mestne občine Murska Sobota, na to pa se je dr. Aleksander Jevšek tej generaciji zahvalil, ji čestital ter ji podelil petice. Ob robu dogajanja je župan Jevšek povedal. Ta generacija je bila res nekaj posebnega, zaradi tega, ker je morala skozi preizkušnjo, ki je nobena generacija prej ni doživela. Ta preizkušnja je bila ne nazadnje zelo zahtevna za dijake, za učence in zelo zahtevna za njihove starše. Mimo grede, marsikateri starš se je prvi srečal z aplikacijo Zoom, preko katere so otroci komunicirali, se učili. In ta preizkušnja je bila nekaj posebnega tudi za vse mentorje, učitelje, ravnatelje, ki so vložili veliko truda, veliko dela v pripravo programov, v samo izvedbo programov. Zaradi tega vsem učencem, staršem, učiteljem, mentorjem najlepša hvala za ves njihov trud, da smo pripeljali to generacijo do tega trenutka, da smo jim imeli priložnost in čas podeliti županove petice. Na mestni občini Murska Sobota smo dolgo časa tuhtali in seveda se ukvarjali z vprašanjem, zakaj bi ta generacija morala biti prikrajšana tudi za ta čudoviti dogodek, in uspelo nam je danes v skladu z predpisi Nacionalnega inštituta podeliti zlate petice kot priznanje za 9-letno delo in seveda spodbudo za naprej. Seveda odličnjaki so izjemno veliko truda vložili, veliko odpovedovanje bilo v vseh teh letih, kar pa ne zmanjšuje tudi uspeha ostalih sošolcev, ki jih danes ni tukaj, kajti najpomembnejše so v življenju življenjske izkušnje in znanje za življenje, ki jih naše šole v mestni občini Murska Sobota dajo zelo kvalitetno, kajti na različnih področjih dosegajo in so dosegali izjemne rezultate v državnem in mednarodnem merilu. Sedaj se podaje na pot naprej in kot sem povedal danes, naj nikoli ne pozabijo Sobote, kajti ta čudovita pokrajina, čudoviti ljudje, ki živimo tukaj, se mi zdi, da morajo vedno ostati v srcu in ne glede na to, kje se bo njihova študijska in poklicna pot končala, morajo vedno in vse posod s ponosom povedati, da so iz Sobote in se po možnosti tudi vrniti v naš kraj nazaj, v našo regijo nazaj, ker imamo resnično prečudovito deželo. Današnje petice sem podelil nekoliko drugače kot sicer. Nismo se rokovali, sem jih pa podelil iz srca. In nisem še prebral v času korona krize, da bi se virus prenašal preko tega, kar daš iz srca. Mogoče je to tudi napotilo za nas vse, da smo se iz tega nekaj naučili in ti učenci danes so iz te krize odnesli veliko izkušnjo. Na nek način so se žrtvovali za to, da niso zboleli ostali. In še enkrat bi hvala in resnično sem vesel, da smo danes to prireditev opravili in da odnašajo to petico, županovo petico, domov, ki bo večno spominjala na ta čudoviti dan. To vrstno srečanje je priložnost, da lokalna skupnost ohranja stik ne samo z učenci, marveč tudi z njihovimi učitelji in ravnatelji. Tanja Cesnik, ravnateljica osnovne šole 1 Murska Sobota, s katere prihaja 20 odličnjakin in odličnjakov. To je neka posebna generacija, ki bo zaznamovana s tem obdobjem. Žal, spomini bodo ostali prav gotovo. Je pa res, da so učenci, ne glede na to, da smo se kar naenkrat znašli v novih okoliščinah izobraževanja nadaljavo, to zelo dobro sprejeli. Nekateri so celo rekli, da jim je to pisano na kožo in je bilo tudi prav, da so tako odreagirali. Sicer pa bilo je pa le neko krajše obdobje, tako da so dosežki celotnega leta nekako se dopolnili s tem izobraževanja nadaljavo in ima
imamo 20 uspešnih učencev, ki so se nekako dosegali uspeh 4,5, smo rekli, da je tisti kriterij vsa leta izobraževanja na šole 1. Lina Pfeffer, odličnjakinja te šole, osnovne šole 1, je povzela nekoliko drugačen zaključek šolanja te generacije ter o svojem nadaljem šolanju povedala. Bilo je malo drugačno, razmere so bile težje, vendar šola je poskrbela, da je bilo tudi to ugodno in smo v redu izvedli. Odločila sem se za ljutomersko gimnazijo, umetniško smer. Torej že od malega me zanima ta film in gledališče, zato sem se tudi v to šolo vpisala. Na osnovni šoli 2 v Murski Soboti je 17 učenk in učencev končalo osnovnošolsko izobraževanje z odliko. Ravnateljica Suzana Fartel. Generacija 43 otrok na naši šoli, ampak moram povedati, da že od, ko so se všolali, torej pred 9 leti, je to bila izredna generacija. Tudi ko so se družili iz podružnične osnovne šole Krog, je prišlo res nekaj izrednih učencev, kar se tiče učnega uspeha, zato je tudi rezultat takšen, kakršen je. Tudi pri delu nadaljavo od doma ni bilo težav, kajti bili so pridni, dosledni, delavni in rezultati seveda niso izostali, ampak tudi ti končni del je pomemben, ampak ni toliko vplival, kajti ti učenci so bili že vseh 8 let uspešne in ta povprečna ocena 4,5 se je potem izkazala res za dobro. 10 učenk in učencev iz osnovne šole 3 v Murski Soboti je prijelo županovo petico, kar je Sonja Čerpnjak, ravnateljica osnovne šole 3, pospremila z naslednjimi besedami. Mi se strogo držimo kriterija, ki ga predpiše tudi mestna občina Murska Sobota, da imajo učenci povprečje 4,5 vsa leta šolanja, ocenjevanja in res držimo kriterije, držimo nivo znanja, ki ga učenci nekako usvojijo na naši šoli, kajti mnenja smo, da jim je to potem prava popotnica naprej v življenju in potem v srednji šoli in na fakulteti. Kot zanimivost, od teh 10 odličnjakov je kar 8 deklet in samo 2 fanta. To, ker so generacije takšne, kjer je več deklic kot dečkov in tudi to je posledica tega. Mi se bomo dobili v petek, imamo takšno prirejeno korona v leto in se bomo poslovili od vseh teh naših nadobudnežev, ki so vsa ta leta gulili naše šolske klopi. Županova petica v imenu odličnjakinje iz osnovne šole 4 prevzela ravnateljica Metka Rovšek-Kuharič, ki je odsotnost učenk in učencev zaradi izolacije in ponovno vrnitev šolske klopi ocenila takole. Je bilo kar zanimivo, no, ena zanimiva preizkušnja. Moram povedati, da sedaj vlada na šoli zelo veselo vzdušje, kajti pri nas je to res posebno. Ker učenci so prišli nazaj, skakali v naročje učiteljcem, v glavnem neizmerno veselje vlada na šoli, da smo končno nazaj, čeprav za kratek čas, ampak sedaj posvečamo torej, čas bolj druženju, torej nažalost bolj znotraj razreda, raznim dejavnostim zunaj in čakamo tudi seveda na počitnice. Župan dr. Aleksander Jevšek je s peticami nagradil tudi odličnjake zaključnega 6. razreda glasbene šole Murska Sobota. Erna Lukač, ravnateljica te šole. Pri nas učimo veliko, široko paleto inštrumentov različnih, pouk je individualni, zato tudi pri vsakem inštrumentu na koncu 6. razreda nekako nekje učitelji imajo 1-2 odličnjaka, nabralo se jih je letos 17, kar je lepa številka. Skupaj jih imamo v generaciji 6 razredov nekje okrog 40-50, kar se mi zdi, da je pač v nekem povprečju kar lepa številka odličnjakov. Pri nas je pač tako, da odličen uspeh pravzaprav ne pomeni veliko, ker mora vsak kandidat ne glede na uspeh napraviti tudi sprejemni izpit iz inštrumenta in seveda tudi drugih predmetov glasbenih. Zato je sicer ena lepa gesta, da na koncu dobi neko pohvalo za odličen uspeh, vendar za nadaljevanje glasbenega izobraževanja je seveda potrebno še marsikaj več. Res je. Še več vztrajnosti in poguma v srednješolskem izobraževalnem procesu, kjer bo 68 odličnjakov te generacije prejemnikov županovih petic skupaj z ostalimi sošolkami in sošolci, ki zaključujejo osnovnošolsko šolanje, spet v jeseni imelo priložnost za nova dokazovanja. Čestitke vsem za dosežene uspehe.